kolektivni šport v Mariboru je v razcvetu. V bistvu že dolgo ni bilo boljše. Kak naprej, kakšni so občutki? No, vsi zdaj še čakamo na tisto končno lovoriko, to je na lovoriko nogometašev. Jaz sem prepričan, da bo nogometni klub Maribor tudi to dosegel. Kako naprej zadržati najmanj to, kar imamo, ne? Pa mogoče skočiti še v katerih drugih športih tudi korak naprej. Zdaj me pa zanima recimo ženski hokej. Kako gleda športna javnost na to disciplino? Ja, ženski hokej je seveda tako kot posod po svetu, v primeru z moškim, nekoliko podcenjen. Ne? Ni sicer prav, da je temu tako, vendar je hokej igra, ki je izjemno dinamična, ostra, trda. In seveda, ženski hokej v primerjavi z moškim hokejem se seveda bistveno to zadevno razlikuje. Recimo, teh razlik ni toliko pri rokometu ali pa pri odbojki, ne, že pri košarki, ker je tudi bolj dinamična igra, ne, se te razlike opažajo, ker so vse akcije počasnejše, manje skokov, manje dinamike in podobno je seveda tudi pri hokeju. To je pač treba vzeti v zakup, se tudi pri nogometu. Ne. Vendar je hokej, torej šport, ki zahteva zelo dobro drsalno tehniko, ki zahteva neke fizične predispozicije in jaz mislim, da lahko ženske tudi odigrajo torej hokejsko tekmo, ki je za gledalce interesant. Eno vprašanje, ki smo ga pred postavili gospodu Križmanu, kako športna javnost gleda na ženski hokej? Ja, moram reči, da ženski hokej ni ravno zelo popularen, kar se tiče obiska naših tekem, tako ženski kot tudi moški. Se mi zdi, da je precej upada v gledanosti tega športa, vsaj kar se tiče Maribora, ampak mislim, da je zmeraj bolj popularna s tem, ko dosegamo uspehe, ko osvajamo naslove državnih prvakinj in pa skozi medije se mi zdi, da ljudje spoznavajo ta šport, imamo veliko mladih deklet in upam, da bo tako bodoče, da bo se slovenski ženski hokej začel vedno bolj in bolj razvijati. Kakšne so možnosti za dober klub oziroma za dobre posameznice za naprej, za Evropo? Ja, sigurno je tukaj odzadaj sam talent igralk, vodstvo in trenerski kader, ki stoji dekletom ob strani in pa seveda brez sponzorjev, brez katerih ne bi bilo možno sploh funkcionirati, še manj pa dosegati dobrih rezultatov. Najprej čestitke ob osvojenem naslovu, pa me zanima, kako se kot kapetanka počutite v taki lovoriki? Ja, hvala. Občutki so izjemni. Glede na to, da smo lani, smo na prvo leto v Mariboru in tudi kot kapetanka sem bila in smo izgubili finale in letos smo se to srčno želele, predvsem po tisti tekmi, ko smo izgubile finale pokala, tako da smo trdo garale in ko smo zmagali to finale državnega prvenstva, so bili občutki izjemni in zelo sem ponosna, da sem lahko dvigala ta pokal. Kolektivni šport v Mariboru je letos v razcvetu. Kakšen pa je odnos medijev, ljudi do ženske odbojke? Mislim, da zanimanje je zelo veliko, mislim, ker je odbojka v Mariboru ima veliko tradicijo, tako da lahko rečem, da so v strani gledalci in mediji zelo pokrito in mislim, da je zelo lepo videti in tudi z veliko gledalcev na tekmah, tako da veliko ljudi spremlja mariborsko odbojko. Kako se da naprej? Sedaj naprej, zdaj imamo pač reprezentanco, zdaj sestavljamo ekipo za naslednjo sezono, meni osebno poteče pogodba, tako da pač smo v pogovori, bomo pač videli, kaj bo čas pa druge stvari prinesel.